Cvetko Zagorski, Pika. Pika pospravlja. Pika stoji sredi sobe in ne ve, kje bi začela. Soba se ji zdi zmeraj večja, sama v njej pa manjša. Čisto izgubljena vse v tem neredu. Včeraj je že vse dopoldne skakala po sobi. Zaradi ene same redirke je morala od mize do predalčnika, od omare do postelje in komaj je spravila sobo za silo v red. In zdaj je spet vse znova, vsak dan isto. Pika guba čelo in razmišlja. Naenkrat se ji zasvetijo oči. Aha, že vem, si reče in se takoj loti dela. V nekaj minutah je vse na tleh sredi sobe. Posteljnina s postelj, knjige z mize, papirji in igrače s polic in še vse drugo. Prav lep kup. Potem je treba samo še vsak predmet z tega kupa odnesti na njegovo pravo mesto, v omaro ali v predal. In soba je pospravljena.